Dober večer. Vplivni poveljnik enote Iranske revolucionarne garde, general Soleimani, je bil na ukaz ameriškega predsednika Donalda Trumpa ubit minuli petek v napadu brezpilotnega letala na bagdadskem letališču. Medtem, ko je največja opozicijska stranka SDS podprla ameriško akcijo v boju proti globalnemu terorizmu, levi del slovenske politike Soleimanijevo smrt obsoja. Medtem so ga označili celo za mučenika. In medtem, ko je ravno danes specializirano državno tožilstvo del predkazenskega postopka v zadevi Farok, v kateri so preverjali sum zlorabe položaja bančnikov iz NLB pri pranju iranskega denarja v banki, zaključilo sklepom o zavrženju kazenske ovadbe, bodo jutri na iranskem veleposlaništvu v Ljubljani Soleimaniju odprli celo žalno knjigo. O dogajanju na Bližnjem vzhodu in pranju iranskega denarja, ki je bil namenjen financiranju terorizma v Novi Ljubljanski banki, danes v temi dneva z gostom dr. Anžetom Logarjem. Najprej pa prispevek. Vplivni poveljnik enote Iranske revolucionarne garde Quds, general Soleimani, je bil v slovenskih medijih v preteklih dneh predstavljen celo kot mučenik. Levi del politike je odločitev ameriškega predsednika Trumpa o eliminaciji tega terorista obsojal. Tukaj je ključna ocena, da je šlo za poznanega mednarodnega terorista. In v takšnem primeru so imele Združene države Amerike pravno podlago na temelju občega pravila običajnega mednarodnega prava. Namreč v mednarodnem pravu ne veljajo samo mednarodne pogodbe, ki so zapisane, ne, in kjer se da besedilo poiskati, ampak tudi širok korpus običajnega mednarodnega prava. Drugo vprašanje pa je, ali je dopustna uporaba sile ene države na ozemlju druge države. Iran bi lahko ZDA očital samo, da so s preletom drona kršile njegov zračni prostor. Bom rekel, na izstrelitev inteligentnega izstrelka iz enega drona se ne more reagirati na način, da izstrelite 22 balističnih raket, tako da tukaj so razmernosti ni. Ampak tukaj so vendarle Američani odstranili drugega človeka Irana, poveljnika sil. Ja, to je sicer res, ne? Ampak tukaj govorimo tudi o vojaški oziroma sorazmernosti vezano za orožje, čeprav je to bolj vprašanje za vojaške strokovnjake, ne? Da se razumeva. Ne? Je pa še eno vprašanje, namreč obramba mora biti v bistvu namenjena odvrnitvi neposredne nevarnosti, tukaj je šlo pa pravzaprav za reakcijo ex post facto. Taka odločitev o eliminaciji nekoga, to je s tako hudimi obtožbami na njegov račun, kot je bil ta general, seveda je vedno aktualna v ZDA. Spomnimo se odločitve takratnega predsednika Obame maja 2011, ko so usmrtili takratnega, to je iskanega terorista, sicer ki pa niti ni bil več aktiven, pač to spremljali v živo, ne, posnetek Osame Bin Ladenove smrti v ožjem krogu, ne, in potem to tudi objavili. To je bilo dokaj narodno, da sta bila usmrčena tudi dve civilni žrtvi. Soleimanijeva smrt je odmevala tudi v Združenih državah Amerike. Demokrati bi zdaj radi dosegli, da se omejijo Trumpova vojaška pooblastila. Vsak predsednik ZDA ima kot vrhovni poveljnik določene ingerence, da odloča sam. So pa določene omejitve na podlagi zakona oziroma resolucije v kongresu sprejete leta 1973, ker so hoteli omejiti ta pooblastila, da lahko predsednik recimo bi tudi sprožil vojne. Takrat je bil predsednik Nixon, ki je sicer dal veto na osnutek resolucije, vendar je potem bilo z dvotretjinsko večino v obeh domovih kongresa sprejeta resolucija, po kateri predsednik ne more razglasiti vojne in poslati vojakov v tujo državo v vojaške operacije. V tem primeru je sicer šlo za posamično operacijo brez napotitve dodatnih enot. Da še spomnim, takrat je Nixon poskusil veto, vendar ni uspel, pač pa je pozneje predsednik Clinton uporabil to ingerenco z napadom, recimo, povemo, z napadi in z vojaškimi posegi letalskih sil v tedanji Jugoslaviji leta 1999 in so pozneje nekateri učitelji, da je prekoračil svoje
svoje, svoje pooblastila in ingerence, vendar ni bilo nobenih pravnih posledic zoper njega. Ne glede na upravičenost ameriške akcije, ki so jo podprli NATO zavezniki, so vidni politični predstavniki že v sredo v zgodnih jutranjih urah zaskrbljeno se stankovali. Predsednik države Borut Pahor, načelnica generalštaba Emenčeva in obrambni minister Karel Arjavec so najprej sprejeli odločitev o umiku 6 vojakov iz Iraka, a so naši skupaj z Nemci naposled vendarle ostali v bazi. Odločitev o sodelovanju slovenske vojske v operaciji je sprejela vlada Republike Slovenije. In samo ona lahko to odločitev spremeni. Torej, slovenska vojska to odločitev izvršuje in smo na območju delovanja v operaciji in ne izvajamo umika iz operacije, temveč govorimo o relokaciji oziroma premiku naših pripadnikov. To pomeni, da bodo nadaljevali z usposabljanjem iraških varnostnih sil, kot je to izvajal prejšnji kontingent. Da. So pa danes za zaprtimi vrati se stankovali tudi poslanci na skupni seji odborov za zunanjo politiko in obrambo. Levica je zahtevala umik slovenskih vojakov kar z vseh misij. Ta sklep ni bil sprejet, zanj sta glasovala samo dva člana odbora za obrambo. 13 je bilo proti, mislim, da je bil podoben izid tudi na odboru za zunanjo politiko. Tisto, kar smo danes zaznali, ko smo preučevali na odborih, predvsem dogajanje zadnjih dneh, je neka ocena, da vsaj upletene strani delujejo v smeri pomiritev. Slovenija je del NATO zavezništva, zato se šolani profesionalci umakniti kar tako pravzaprav niti ne morejo. Smo kredibilni član in seveda tudi za to stališče smo danes dobili še dodatno močno podporo, bi rekel, obeh odborov na skupni seji, tako je razpravljala tudi vlada. Mi smo se odločili, glede na to, da se ta rotacija zaključuje, da bomo upravili relokacijo. Jaz moram povedati, da mi že imamo pripravljenih 6 pripadnikov za novo rotacijo. Oni bi začeli s 1. februarjem. In med tem, ko vojaki ostajajo v Iraku v službi domovine, pa ta ista domovina očitno še naprej podpira iranski terorizem. Ravno danes je namreč v javnost prišla informacija, da je specializirano državno tožilstvo zavrglo kazensko odgovornost bančnikov NLB za pranje iranskega denarja in s tem izničilo večletne napore ter vse ugotovitve Logarjeve preiskovalne komisije. Dr. Anže Logar, dobro večer. Dobro večer. Najprej komentirava odločitev specializiranega državnega tožilstva. Ni ugotovilo podlage za podajo kazenske ovadbe kakšnega koli izmed banksterjev, če jim lahko tako rečeva, komentar. Ja, mene ta odločitev presenetla iz večjih pogledov. Zdaj, jaz te odločitve najprej Nacionalnega preiskovalnega urada, da ne zazna suma kaznivega dejanja, in potem SDT-ja, da zaključi postopek, nisem videl, zato sem danes vložil tudi poslansko vprašanje, ker želim, glede na to, da smo pripravili dokaj obsežno poročilo preiskovalne komisije, ki je bilo podprto strani vseh poslanskih skupin v državnem zboru, pač da ne, vidimo na podlagi česa so se tako odločili na Nacionalnem preiskovalnem uradu in specializiranem državnem tožilstvu. Zdaj, pri tej celi zgodbi me čudi to, da so odločili, da bančniki niso krivi, torej, da niso zlorabili položaja. Niso pa še odločili se o tem, ali je šlo za pranje denarja. Torej, ali je potrjen sum pranja denarja. In zdaj je relativno nenavadna situacija, kaj če bo sum pranja denarja potrjen. Predhodno je bilo pa že ugotovljeno, da banksteri niso grešili. Ti dve zgodbi ne greta skupaj. Zdaj, možno je, da so pohiteli s to odločitvijo, zato ker imamo ravno sedaj iransko vprašanje in te teroristične grožnje v bistvu na mizi, to aktualna tema. Druga možnost je pa, da so pohiteli zato, da so napovedali, da bodo približno tako odločili tudi glede suma pranja denarja. In glede na to, da je policija že opravila interno preiskavo tiste prve preiskave Nacionalnega preiskovalnega urada oziroma Generalne policijske uprave iz leta 2010-2011, ko so ugotovili približno enako in ugotovila nevestno delo oziroma kršitve postopkov in
pač pooblastil strani posameznih funkcionarjev oziroma preiskovalcev. Mene zanima tudi, kateri preiskovalci so ugotovili, da tudi tokrat ne ugotavlja nobenega suma kršitve oziroma zlorabe položaja. Skratka, tukaj je zelo veliko odprtih vprašanj in bi jaz dejansko rad videl, na podlagi česa je Nacionalni preiskovalni urad in specializirano državno tožilstvo sprejelo ta sklep. Moram podariti, da sta se dve preiskovalni komisiji v državnem zboru, torej moja in preiskovalna komisija gospoda Möderndorferja, ukvarjala s to temo. Obe dve sta v zadevi Farrokh prišla do skoraj identičnih ugotovitev. Obe dve sta v bistvu opozarjali nepravilnosti tako funkcionarjev v vladi, kakor tudi bančnikov v Novi Ljubljanski banki. In moram reči, da pričakujem, da bo pač v nadaljevanju, ko bomo te dokumente prišli in podrobno preučili, ugotovili, kako vestno se je Nacionalni preiskovalni urad lotil te zadeve. No, predsednik vaše stranke Janez Janša je danes na Twitterju med drugim komentiral, da so očitno bankstere ščiti, da je šlo v aferi Iran na LBG pravzaprav za, citiram, največji kriminal v zgodovini Republike Slovenije. No, na vsak način je zgodba Farrokh zgodba, ki se ne bi smela zgoditi. Ima več dejavnikov, ima notranje politični dejavnik, torej popolna opustitev dolžnosti ravnanja izvoljenih funkcionarjev, ima v bistvu kriminalno ozadje v tem smislu, da organi pregona v tistem času niso opravili svojega dela, ampak so zadevo umaknili v senco, torej med zadeve, ki se jih ne preiskujejo. Potem imamo vprašanje sodelovanja obveščevalnih služb oziroma pač služb, ki se ukvarjajo z pač obveščevalnimi podatki, kjer je pač Slovenija na nek način ravno v tej zgodbi postala osramočena, da so se druge obveščevalne službe začele izogibati in z njo nehale deliti obveščevalne informacije, kar je z vidika zagotavljanja nacionalne varnosti zelo, zelo neugodno in škodljivo. In potem imamo še mednarodni vidik, kršitve embarga, domnevno pranje iranskega denarja, plasiranje denarja za proizvodno orožje za množično uničevanje. Skratka, Slovenija se je v tem pogledu znašla v nekem jedru nekega mednarodnega kriminala in danes torej mene kriminalisti preučujejo, da s to zgodbo ni nič narobe. Dovolite mi, da pač temu ne verjamem. Doktor Logar, kako ste vi doživljali incident na Bližnjem vzhodu teh prvih januarskih dneh leta 2020? ZDA so se odločile za eliminacijo Sulejmanija, označili so ga za terorista, sodeloval je pri napadu na ameriško veleposlaništvo. Vi pa ste preiskovali pravzaprav kriminal, kjer se je pralo denar za financiranje islamskega terorizma. Je Slovenija posredno odgovorna za to, kar se je dogajalo v Iranu in za njihove načrte, lahko rečeva, tudi te napade na ameriško veleposlaništvo? Zdaj, vsak, ki sodeluje v poslu, ki omogoča izdelavo orožij za množično učevanje ali pa zgolj izdelavo orožij, ki se uporabljajo v teroristične namene, v bistvu sodeluje v tem terorističnem dejanju. V tistih produktih, ki se je kupovalo s tem iranskim denarjem, množica tistih, ki se jih je uporabljalo, ki imajo dvojno rabo, torej ki se jih lahko uporablja bodi si za miroljubne namene, bodi si za izdelavo orožja. Bilo je množica nakupov sistemov, ki se vgrajujejo v recimo bombne sisteme oziroma v posamezne orožarske posle oziroma posamezne orožja. In v tem pogledu človeku pustitev grenak priokus, da tvoja domovina, tvoja država z tihim soglasjem politike sodeluje v takšnem poslu. In ko potem eskalira in taka zadeva na Bližnjem vzhodu, pač človek pomisli, ali ni ravno ta posel bil eden od tistih, ki je omogočil, da se pač paramilice oziroma te vojaške formacije, ki ogrožajo mir na Bližnjem vzhodu in stabilnost, oboževali tudi preko tega financiranja. Zdaj, Amerika je v tem poslu pač udarila ostro, za razliko od predhodne administracije gospoda Obame, in verjetno presenetila
vse tiste, ki so pričakovali, da bo Amerika še naprej tako igrala, v bistvu na nek način po notah Irana, ne pa v bistvu spremenila strategijo pač predhodnika. Zdaj treba povedati, da strategija neko miritve razmer na Bližnjem vzhodu prejšnje administracije ni rodila sadov, ampak se je kvečno te paramilice so se še množile po Iraku in po drugih okoliških državah, kar je v bistvu pripeljalo do tega, da je to dejansko sod smodnika, ki lahko zdaj eksplodira in smo hvaležni in smo lahko še, da država Iran nima jedrskega orožja in je treba narediti vse, da ga tudi v prihodnje ne bo imela. Ja, rekli ste, da je Donald Trump bolj odločen kot recimo prejšnja administracija Baracka Obame. Vendarle pa morava omeniti, da ni prvič, da se je ameriška politika, vrh ameriške politike odločil za eliminacijo nekega terorista. Tudi pod Barackom Obamo se je na zadnje to zgodilo, ko so leta 2011 eliminirali Osamo Bin Ladna. Soleimani je bil terorist, tako kot Osama Bin Laden. Zakaj potem takšna razlika tudi pri podpiranju ameriške politike znotraj slovenskega državnega zbora? V SDS ste podprli ameriško akcijo, levi del politike jo obsoja. Ja, veljete, nekatere, rekel kar stran poti naše zunanje politike, jaz preprosto ne razumem. Ne razumem tega proruskega stališča, pa tudi ne razumem tega proiranskega stališča, ki se je ravno v tej krizi zdaj posebej izpostavil. Spomnimo se, ko je Barack Obama pač dal eliminirati vodjo teroristične organizacije Osamo Bin Ladna. Če se boste prav spomnili, je tedanji predsednik vlade, gospod Pahor, v svojem sporočilu za javnost izražal nekakšno zadovoljstvo nad ubojem Osame Bin Ladna. Danes, ko pa imamo uboj, usmrtitev nekoga, ki je prav tako vodja organizacije, ki je uvrščena od aprila 2019 na seznam terorističnih organizacij, je pa reakcija popolnoma drugačna. Zdaj, ne morem se v politiki, posebej v Sloveniji, naključi, pa poglejmo zdaj ta naključja. Imamo vodjo teroristične organizacije, ki je bil ubit, kar naenkrat se v medijih začne pojavljati neka izjemno polepšana slika Irana, ne pove pa se, da so tam zunajsodni poboji, da so tam eksekucije pač tistih skupin, ki pač niso ravno v skladu z šiitsko doktrino. Soleimani je bil označen celo za mučenika. Ja, naj tisti, ki ga tako označuje, pač tudi našteje vse grehe, ki jih ima in se podpiše pod te grehe. Skratka, kar naenkrat se slika nekaj idealizirana podoba Irana, kar je daleč od resnice. Spomnimo se, pred kratkim so tam nasilno zatrli pač to svobodilno zavest ljudi, ki so šli na ulice in so rekli, hočemo osvoboditi, hočemo tudi v Iranu imeti nekaj svobode. Pa se tam ni nihče postavil na stran tistih ljudi, ki so protestirani. In krati v istem hipu še imamo zgodbo o tem, da pri zadevi Faroh ni šlo za kaznivo dejanje. Skratka, vsa ta zgodba se mi zdi tako lepo zaokrožena, da ji ne morem verjeti. In še enkrat, jaz ne razumem te proiranske usmerjenosti dela slovenske politike. Mislim, da sistem, ta del slovenske politike ne dela usluga, pa ne dela usluga tudi Sloveniji, ker poslušajte, poglejte to iz vidika zunanje podobe Slovenije in hkrati igranje neke dvoličnosti. Če se boste prav spomnili, po tem napadu Amerike na konvoj, v kateri je bil Soleimani, je NATO imel zasedanje, kjer so članice NATO podprle Ameriko v tem boju proti terorizmu. Slovenija je članica NATO. Torej tudi Slovenija podprla to aktivnost. Po drugi strani se pa, ko gre za domačo javnost, ta isti politiki, ki v Bruslju podpirajo, kitijo z nekim mučeništvom in obrambo pač iranskih terorističnih organizacij. Ja, in če dodava za konec prvega dela pogovora še piko na i, jutri bodo na iranski ambasadi v Ljubljani odprli tudi žalno knjigo za Soleimanija. Na Twitterju se marsikdo sprašuje, kdo se bo podpisal to žalno knjigo, verjetno tudi kdo, ki je s pranjem iranskega denarja NLB dobro zaslužil. Dvomi, mislim, da ima tako polno denarnico, da mu ne bo treba iti podpisati isto knjigo, bo pa zanimivo videti tisti seznam.
Verjamem pa, da nihče, ki danes sedi v parlamentu, nima razloga, da se gre podpisati pod tisto knjigo. Niti nihče, ki danes sedi v vladi. Dr. Logar, hvala za enkrat. Mi da bo najem pogovor še nadaljevala. Zdaj so na vrsti oglasi. Ostanite z nami. Ponovno pozdravljeni v temi dneva, še vedno je moj gost dr. Anže Logar. No, danes je za zaprtimi vrati v državnem zboru potekala skupna seja dveh parlamentarnih odborov za zunanjo politiko in za obrambo. Predvsej glasna razprava o tem, kaj narediti s šestimi slovenskimi vojaki, ki so v tistem ameriškem oporišču, ki je bilo tudi napadeno v tem iranskem povračilnem ukrepu. Zdaj, a se bodo umaknili ali se ne bodo, precej zmede šel za slovensko javnost, kako ste vi doživljali vse skupaj v zadnjih dveh dneh? Ja, na nek način se zdi, da obrambni minister dela svojo predvolilno kampanjo za svoj strankarski boj, ki ga ima v soboto. Hkrati pa očitno tudi predsednik republike pač rad poskrbi za svojo prisotnost v medijih. Zdaj, nekaj je treba povedati. Ne? Slovenska vojska je profesionalna vojska. Vojaki so profesionalci, ki so izurjeni za najtežje razmere. Na koncu koncev za vojno tudi. Če se ne motim, se imenuje naša misija neomajna odločnost. Zdaj, če je neomajna odločnost, verjamem, da tudi ti vojaki, ki sodelujejo na tej misiji, so neomajno odločeni, da naredijo za to, za kar so bili prvotno imenovanje. In mene je presenetilo to skakanje iz enega pola na drugega. Najprej obrambni minister pove, da ostajamo v Iraku, potem pove, da gremo iz Iraka, zdaj pa kot kaže, da na nek način gremo pa ne gremo. Ker se misija teh vojakov, teh šestih, zaključi z 1. februarjem, gremo pač mal prej, ampak verjetno s tem ne prekinjamo svoje misije, ki jo imamo v Iraku. Skratka, zdi se, da nimamo neke jasne vizije, kaj želimo doseči, ampak da gre bolj za nek PR pod vplivom spet zaenkrat zunaj koalicijske levice, ki v bistvu trasira agendo te vlade. Je pa treba povedati, da je treba za varnost slovenskih vojakov maksimalno poskrbeti, da se je treba izogibati vsem tveganjem, ki se jim lahko izognemo, ampak še enkrat, vojska je profesionalna in vojska je tam zato, ker je v sestavi NATO kot pač vojska, ki pomaga ostalim državam pri urjenju teh pašmerk v tem Kurdistanu na območju Iraka. Ja, zdi se, da ima še najbolj odločno agendo prav Levica, ki je predlagala to vse odborov, naj se slovenske vojake umakne kar z vseh misij. To bi bila verjetno, kakšno sporočilo bi to bilo za NATO zaveznike Slovenije? No, temeljna listina NATO ima določilo, da če napadne en, so napadani vsi in povratno, da če brani en, branijo vsi. Torej je to sistem skupne varnosti in ravno ta skupna varnost zagotavlja, da tudi če bo nekdaj mi pod nevarnostjo, bodo drugi nam pomagali pri ohranjanju te varnosti. Skratka, to so neka temeljna načela, po kateri deluje ta alijansa in to ima očitno, kot pravim, politika, ko zaseda v Bruslju jasno v svojih zapiskih in to poudari, ne, torej podpre recimo stališče Združenih držav Amerike, ko pa pride domov na domačo politično sceno, pa to hitro pozabi, pa dela neko predstavo za javnost. In ravno to je, bi jaz rekel, da je to umankanje politike, ker na nek način igrajo dvojno igro. Nekaj za domačo javnost, nekaj pa potem, ko se sedijo za skupno mizo za zavezniki. Slovenija pač ima določene zaveze do NATO, ki jih z vidika financiranja ne izpolnjuje, z vidika nabave novih obrambnih orožij tudi ne, ampak zaenkrat z vidika človeških virov pa še izpolnjuje te zaveze. In mislim, da moramo to izpolnjevati tudi v prihodnje. Ja, in zdi se, da bo vendar naslednji kontingent svojim delom začel februarja, da bodo vojaki delovali v istih vojaških bazah kot doslej. Zdaj, to ni nujno. Morda še bodo politizirali tudi tu, da bodo rahlo zamaknili ta datum zato, da bo na doma izpadlo kot da pač ne bodo sodelovali, potem kasneje, recimo, ko se bodo pa situacija, ko se bodo razmere, upam, da umirile,
pa bodo poslali zopet tako ne. Ampak še enkrat, mi smo del sestave NATO in kot to moramo sodelovati v skupnih akcijah NATO. Ja, kdaj se bo slovenska politika sposobna poenotiti, koga tukaj podpreti? Ali predsednika Donalda Trumpa in NATO zaveznike, ali stopiti v bran Iranu za tako majhno državo kot je Slovenija? To so videla tudi v prispevku, nekdani veleposlanik Kolmanič je komentiral, Slovenija bi se preprosto morala postaviti na stran predsednika Donalda Trumpa. Ne nazadnje smo v NATO zavezništvu. No, Slovenija bi se morala postaviti na stran NATO. Mi smo članica NATO in NATO spreme stališče in mi sledimo tem stališčem. In tu mislim, da ne more biti nobene dileme. Skratka, podpora Irana je tu zame popolnoma, Iranu je zame popolnoma nerazumljiva in nespremljiva z vidika zasledovanja nekih strateških političnih interesov. In se mi zdi, da tudi v nasprotju z deklaracijo o zunanjem političnem sodelovanju. Ne, to so strateška vprašanja, našo strateško zavezništvo je NATO in v podlagi tega moramo slediti temu, in kjer tudi so odločamo. Torej, odločitvam NATO moramo slediti in moramo zasledovati tudi ukrepe in akcije, ki jih pač NATO izvaja. Ja, doktor Logar, če počasi zaključiva najem pogovor med tem, ko se v Sloveniji še išče krivce odgovorne za pranje iranskega denarja v Novi Ljubljanski banki, ki je bil namenjen za financiranje terorizma, Iran danes napoveduje nove, še hujše povračilne ukrepe Združenim državam Amerike, česa se mi moramo bati, ne nazadnje naši vojaki, ki so locirani v Iraku. Kaj se zdaj lahko zgodi? Zdaj, prvi del vprašanja je tem, ko se pri nas še išče krivce. Upam, da se še išče krivce, ker ravno odločitev Nacionalnega preiskovalnega urada in SDT je zadnji dni meče neko semco dvoma na to, da se res išče krivce za financiranje terorizma oziroma pranje denarja. Slovenija mora pri tem zelo skrbeti, da ima skupno zunanje politiko, da ima zunanje politiko, ki je v domeni ali pa v delokrogu ali pa v okviru odločitev NATO in v okviru tega v bistvu zasledovati in tudi vse svoje bodoče zunanje politične aktivnosti usmerjati. In v tem pogledu mislim, da imamo zagotovljeno to skupno severnoatlantsko varnost, ki je v bistvu najboljši porok za to, da lahko naši državljani, državljanki in državljani še naprej varno uživajo vsak dan. Doktor Logar, najlepša hvala za obisk v našem studiu. Hvala tudi vam za povabilo. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. To je bila tema dneva. Vidimo in slišimo se ponovno prihodnji teden. Za danes bodi dovolj. Glejte Nova24 TV še naprej. Lep preostanek večera. Lahko noč.